Obstoječa aplikacija Cobis3 se začela razvijati pred skoraj 25 leti. Takrat je bil cilj, da bo Cobis3 aplikacija tekla na različnih namiznih računalnikih, Windows, Mac, Linux in tako dalje. Da bo to barvna grafična aplikacija in bo namestila takratno terminalsko aplikacijo Cobis2, ker ni bilo grafike, ne barv in ni bilo možno uporabljati miške. Prehod iz Cobis2 na Cobis3 je potekal več kot 10 let. Nekatere knjižnice so prehod na Cobis3 naredile šele v letu 2018. Razvoj je prinesel tudi druge tipe naprav. Predvsem mobilne naprave, kot so tablice in mobilni telefoni. Obstoječa aplikacija Cobis3 na teh napravah ne deluje. Drug problem je, da Cobis3 aplikacija zahteva namestitev Jave. Oracle pa je iz novejše verzije Jave odstranil tehnologijo Java Web Start, na katerih temelji aplikacija Cobis3. Zato smo se leta 2020 odločili, da bomo začeli z razvojem nove generacije Cobis4, ki smo jo sedaj poimenovali CobiSleep. Imeli smo več ciljev. Najpomembnejša cilja sta bila, da bo nova aplikacija spletna aplikacija, ki bo tekla tudi na mobilnih napravah. In drugi cilj, da bo vse eno leto možno hkrati delo v Cobis3 in CobiSleep, ter tako ne bo potrebno v knjižnici v enem dnevu narediti prehoda na CobiSleep, kot je bilo v primeru Cobis2 in Cobis3. Načrtovanje in razvoja CobiSleep smo se lotili marca 2021. Gre za zelo kompleksno aplikacijo, ki ima več kot 1000 vnosnih oken. Pri razvoju smo morali rešiti tudi veliko tehničnih izzivov. Kljub temu smo že oktobra 2022 na Cobis konferenci predstavili prototipno verzijo. V začetku leta 2023 smo knjižnicam omogočili testiranje beta verzije CobiSleep. Dopolnjevali smo aplikacijo z manjkajočimi funkcionalnostmi in odpravili napake. V nedeljo, 17. septembra, pa smo aplikacijo tudi namestili na produkcijsko okolje za skoraj 1500 knjižnic. Na kratko bi še predstavil arhitekturo nove aplikacije CobiSleep. Na sliki vidimo, da imamo dva odjemalca. Prvi odjemalec je Cobis3, kjer odjemalska logika teče na namiznem računalniku in pošilja zahteve na zaledno strežniško aplikacijo CobiSleep. Drugi odjemalec teče v brskalniku in mu streže spletna aplikacija CobiSleep, ki pa zahteve pošilja v isto zaledno aplikacijo CobiSleep. Tako smo dosegli, da oba odjemalca izvajata isto poslovno logiko na istem strežniku.